Mislim, da je predstavljeno, vse smo vedeli. Začelo se je pozno, prave, pa možda enkrat začeti. Dosti igralcev je, ki so bili tu, ali v naši selekciji večeri, pa še par zraven iz mladincev. Par je prišlo čisto samo, voljno, tudi pač izrazi želje, da pač da bi trenirali z nami na začetku, kaj me je namotil, glede na to, da pač mora biti na igrišču 12-15 igralcev, da lahko igramo. Jaz upam, da bo čim prej, na igrišču tudi igralcev, ki bo dejansko, računamo na njih. To pa ne pomeni, da ne bo nekateri od njih pod dobro šanse. Zdaj načrti, kako se stave ekipe, želite pripravo, kako se direktor ne bo rena? Mi imamo tu Tivoli oziroma Stovca, ne? In mislim, da dvomim, da bomo kam šli, imamo tudi še kar dva spek variacijskih tekmov dogovorjenih. Res pa je, da so te tekme vse neke druge polovice septembra. Je težko prej bilo kaj se dogovarjali, če pač ne veš, da bo šla v njoj ekipa za te tekme. Kar močen strokovni štab na parketu in obrgetu, koliko ste imeli v bistvu vpliva, oziroma kakšne so bile vaše želje? Ne bi tega komentiral, pa nekaj bilo moje želje, če smo čisto šteni neki Janezove, pa stvari so se odvijali na nek čudni način. Cela situacija, vsa dogajanja, kar je. Jaz sem prepričan, da se bo stvari čim prej uredile, da bo našli skupni jezik z direktorjem. Vse pa hrati jim zahvaljujem, da ne bo mislil, da je prišlo do bilo kakšnega spora. Svojem štabu smo delali super, so mi ful pomagali, ful dobro še delali, da absolutno ni dobenega spora, da zanimajo.